Teden je spet naokrog in na vrsti je nov live z odgovori na 3 vaša vprašanja, zato da boste bolje razumeli, na kakšen način si lahko pomagate z pristopom, z IQ pristopom in z znanjem in zmožnostmi in sposobnostmi učiteljev IQ metode, da vam pomagajo razumeti in vplivati na vaše vedenje, vaše počutje, vaša dejanja, vaše razumevanje tega, kako ste in zakaj se na določenem področju vašega življenja ali pa na večjih področjih vašega življenja dogajajo stvari ali počutja, ki si jih ne želite, niti jih ne potrebujete in tudi pogosto ne znate razumeti ali pa najdete povezav, zakaj se glih vam dogaja to, kar ne želite in ne potrebujete. Da bom kar začel s prvim vprašanjem. Pozdrav, Aleš. Berem in spremljam vaše predavanja. Delala sem tudi pred kratkim za IQ učiteljem 2. stopnje. Začasno sem naredila odmor, ker ne zmorem trenutno toliko spoznam predelati. Odstira se mi moje realno podzavestno stanje zrelosti, verjetno čustvene. Zato sem se vpisala v program dviga čustvene zrelosti v februarju pri vas. Torej, rada bi si razjasnila naslednje. Ali sem jaz resnično prizadeta le od dejanja partnerja, ali je tu bolečina od sesutja iluzije, ki sem si jo ustvarila o njem? Kaj je potem resnična bolečina in ali je upravičena? Če govorimo o prizadetosti, potem seveda je moralo priti do določenih dejanj ali dejanja, ki je močno odstopal od prepričanj in tega, v kaj ste verjeli ali pa kako ste doživljali to osebo in partnerski odnos z njo. In zdaj, če se zgodi dejanje, ki je v močnem nasprotju s tem, kako vi vidite njega in vajin odnos, pomeni, da je morala v ozadju že dlje časa ali pa verjetno že od vsega začetka obstajati določena iluzija, določeno popačeno prepričanje, ki ni bilo v skladu z dejanskim stanjem, z resničnim stanjem. In taka iluzija, tako prepričanje, ki je v nasprotju z dejanskim stanjem, zahteva delo, zahteva vlaganje časa in energije v to in zahteva, da ustvarjamo primerno senzorno-motorno amnezijo, odtujenost in iluzijo, da lahko živimo v okolju ali pa na način v odnosih, ki dejansko niso v resnici takšni, kot mislimo, da so. In seveda, ko pride vse skupaj na dan, ko se zgodijo dogodki, ki pokažejo, kakšno je resnično ali pa deloma ali v celoti, kakšno je resnično stanje, pride do močne sprostitve velike količine energije, ker se iluzija v nas razkraja, razkroji zaradi določenega dogodka, določenega vpliva in razkroj te iluzije seveda aktivira visoko količino potencialne energije, ki jo potem v telesu deloma spremenimo v kinetično energijo, ki jo potem v možganih opišemo, čutimo in opišemo kot bolečino ali prizadetost. Seveda, ta odvisno od tega, kdo nas prizadane, kakšen je bil naš odnos in vpliv te osebe v naši preteklosti in v naši sedanjosti na naše življenje in kako smo si obetali ali pa videli, želeli ali predstavljali prihodnost to osebo, je potem odvisno od tega, koliko močna iluzija je bila in koliko energije se sprosti, ko zaradi določenega dejanja razpade. Ker s tako dejanje, ki nas prizadane, kar pomeni, da je nekdo zlorabil naše zaupanje in čez noč spoznamo, da smo
želeli, da smo dejansko zaupali ali pa želeli zaupati osebi, ki se je pokazala, da ni zaupanja vredna, nam v hipu spremeni v bistvu vse tri predstave, kakšna je bila naša preteklost s to osebo, kakšna je naša sedanjost in kako moramo zdaj zaradi tega spoznanja, zaradi te prizadetosti, ki je nastala zaradi sesutja iluzije, tudi kaj nas čaka v prihodnosti. In to je seveda potem zelo boleče, predvsem zaradi tega, ker ko pride do takih razlik, ko pride do spremembe, tako globokih sprememb percepcije nas in odnosov z drugimi, je potrebno tudi na novo postaviti življenje ali pa deloma spremeniti smer življenja, za kar potrebujemo pa jasno ogromno energije, ki nam je ravno to sesutje iluzije da. Zdaj pa pride do problema, ali imamo dovolj visoko čustveno zrelost, da bi lahko to energijo, ki se je sprostila ob sesutju iluzij in prizadetosti, uporabili za spremembo odnosa ali s to osebo ali spremeniti odnos do sebe ali spremeniti odnos do drugih oseb in s tem v bistvu iti naprej na način, da ne bomo spet ponovili te napake z isto osebo ali pa z drugo osebo. Ker običajno je tako ali pa skoraj vedno je tako, če se nam zgodijo neželjeni dogodki, potem je skoraj sigurno neželjen dogodek posledica določenih podzavestnih vzorcev, ki so pa takšni, da je tak dogodek zanje normalen. Se pravi, življenje se nam ponavlja, dokler ne spremenimo podzavesti. Zdaj spremeniti podzavest je pa zelo zahtevno energetsko in časovno opravilo, zaradi katerega rabimo tudi dovolj moči ali pa motivacije in v glavnem, nažalost, ali pa se v bistvu je popolnoma logično tudi zakaj, je to, da je glavni motivator za take spremembe glih bolečina, zaradi tega, ker sama bolečina tudi dokaže in nam pove, da imamo na voljo dovolj energije v svojem telesu, samo da jo takrat še spreminjamo v bolečino, ki ima dejansko korist skozi to, da nas motivira za spremembo. Druga stvar pri bolečini je, da bolečina je v bistvu edina stvar, ki je nobeden ne more v neskončnost zanikati. Prej ali slej bolečina postane dovolj velika, da se moramo soočiti s tem, da je nekaj narobe in nekaj narediti, nekaj spremeniti. In za tega tudi, kako ste sami napisali, da ste se zdaj vpisali v ta program, je dvig čustvene zrelosti pristop, ki ga AIQ metoda uporablja za to, da energijo, ki se sprosti ob takih bolečih spoznanjih, ob sesutih depresije, ob sesutih iluzije, ki vodi v začasno depresijo, del te energije porabite učinkovito za učenje, potrebno za dvig čustvene zrelosti in to, da določeno boleče spoznanje, določeno resnico zaradi višje čustvene zrelosti vidite na uporaben način in da ne potrebujete več bežati v določen podzavesten obrambni mehanizem, ki vam omogoča, da in v bistvu povzroči, da potem to napako v prihodnosti ponovite mogoče na rahlo drugačen način ali pa z drugačno osebo, ampak še zmeraj pridete na isto, da se vam stvari ponavljajo, čeprav si jih na noben način ne želite. In seveda je ta bolečina resnična bolečina, ker če kaj je pri bolečini, sigurno je to, da je lahko, da je običajno resnična in vprašanje pa je samo, kaj boste s to energijo, ki jo bolečina predstavlja, naredili. Ker realno gledano je bolečina v bistvu stanje, ko imate dovolj visok potencial, da lahko naredite spremembo,
hkrati pa vas ta bolečina tudi hromi. Razen v primeru, da je dovolj visoka čustvena zrelost, da bolečina ne ohromi, vas ne paralizira, ampak vas v bistvu porine naprej, da naredite določena dejanja, določene spremembe in vztrajate pri teh spremembah dovolj dolgo, da zavestno spremenite podzavest oziroma da zavestno dovolj spremenite okolje, da se zaradi dovolj velike spremembe v okolju začne spreminjati tudi notranjost vašega telesa, notranja struktura v obliki spremembe v telesu in v obliki sprememb v podzavesti. Zanima me, kako se da s pomočjo AEQ pomagati pri bolečih menstruacijah. Konkretneje, katere vaje za sproščanje trebuha priporočate in kaj bi bilo treba spremeniti mentalno ali čustveno, da do bolečih menstruacij ne prihaja več. Verjamem, da ima ogromno žensk to težavo. Sama sem jo delno odpravila s pomočjo AEQ vaj iz vaše knjige, vendar so pa včasih menstruacije še vedno boleče, spet drugič pa čisto nič. Ni mi še uspelo ugotoviti, kje tiči vzrok, da je enkrat tako in drugič drugače. To je zelo pogosto stanje pri vedno več ženskah. Rad bi sem še popravil, da v knjigi nimate AEQ vaj, ampak so noter vaje AEQ klinične somatike. To ni isto, samo v živo, ker so za knjigo prekompleksne in zraven vaj mora biti tudi še dovolj razlage in pomoči vodenja strani učitelja, da oseba AEQ vaje lahko primerno razume, ker glavna razlika med AEQ vajem pa vajem AEQ klinične somatike je, da vaje AEQ klinične somatike imajo glavni namen, da zmanjšajo kronično zakrčenost in s tem povečajo sposobnost, da se sprostimo. Vaje AEQ metode pa so namenjene tem, da se bolje čutimo, bolje razumemo in lažje ugotovimo, kaj ni v redu, kje nas podzavestni vzorci vodijo v napačna vedenja, ki se jih ne zavedamo in zaradi teh napačnih ali pa neučinkovitih, škodljivih vedenj potem se soočamo in spopadamo s kroničnim bolečinam. Tako da ne bo kakega nesporazuma ali pa nejasnosti. Pri bolečih menstruacijah AEQ pomaga na način, da dovolj jasno razloži ženski, kakšne so posledice, če ima v trebušni votlini previsok pritisk. Problem previsokega pritiska v trebušni votlini, sploh ženske, je, da ženska trebušna votlina nima konstrukcije, nima strukture, ki bi bila primerna za dolgotrajno funkcijo zadrževanja visokega pritiska. Niti na sprednji strani, ker je trebušna mišica pri ženski drugačno narejena in se zaradi visokega notranjega pritiska pride tudi do močne spremembe strukture trebušne mišice, ki jo potem običajno imenujejo diastaza. To je prvi problem. Drug problem je medenično dno, ki je pri ženski ima drugačen koncept in je narejeno tudi zato, da lahko se pri porodu dovolj sprosti, da gre skozi njega otrok, se pravi novorojenček, kar pomeni, da je sposobnost medeničnega dna pri ženski, da zadrži visok pritisk v trebušni votlini, da ji ne pobegne ven v obliki inkontinence ali pa menstruacij in težav z rodili, manjša kot pri moškem. Potem razlika je, da ima ženska rodne organe znotraj telesa, znotraj trebušne votline, kjer so seveda te organi, tako maternica kot jajčniki in jajcevodi, izpostavljeni tlaku, se pravi pritisku, ki ga ima v trebušni votlini. Hkrati so pa vsi te organi in imajo nobene strukture,
nekega skeleta, nekih kosti, nekih trdih struktur, kot recimo prsen koš ali pa lobanja, ki bi zaščitili to mehko notranjost, to votlo notranjost, kot jajčnikov, kot jajčevodov, kot maternice, pred negativnim vplivom močnega pritiska okoliškega tkiva ali pa telesa v struktur v trebušni votlini, ki potem poriva vse skupaj, stiska rodila in jih deformira, ter s tem seveda spreminja njihovo strukturo in posledično seveda spreminja tudi njihovo funkcijo. In zdaj, če ima ženska povišan pritisk v trebušni votlini in mora imeti povišan pritisk v trebušni votlini zaradi zahtev okolja ali svojih zahtev, ki jo postavljajo pred to, da se vede, da živi na določen način, ki je pretirano stresen, potem seveda mora povišati napetost v medeničnem dnu, zaradi tega, da zapre spoden izhod iz trebušne votline, ker edini na tak način ima lahko povišan pritisk v trebušni votlini. In potem je ta zakrčenost mišic v medeničnem dnu postane vedno bolj kronična. Zaradi kronične zakrčenosti mišic v medeničnem dnu je sposobnost ženske, da sprosti te mišice, temu primerno slabša, ker če izboljša sposobnost sproščanja medeničnega dna, pa s tem zgubi sposobnost ohranjati dovolj visok pritisk v trebušni votlini in s tem pomeni, da mora bistveno spremeniti način življenja. Kar se pa ženskam potem zgodi v kasnejših letih, ko se utrudijo od te kronične povišanosti krvnega tlaka in potem imajo lahko operacije in ostale težave ali pa ostale dogodke, ki jim pomagajo to prenašati dlje časa, ampak zaradi tega vedno bolj izgubljajo pravilno strukturo, ki je značilna za ženske. In če ima ženska preveč kronično napete mišice v medeničnem dnu in s tem povezano seveda tudi povezane kronične zakrčenosti, povišane zakrčenosti mišic v stegnih in še posebej v notranjih stegenskih mišicah, potem je sproščanje medeničnega dna pri menstruaciji, kjer je potrebno sprostiti material, recimo tekočine iz rodil v obliki menstruacije ven iz ženskega telesa, je to sproščanje medeničnega dna seveda omejeno ali pa lahko popolnoma odsotno, in ker to onemogoča spraznjenje in regeneracijo, čiščenje rodil, potem ne preostane sistemu druga, kot da povečuje napetost, kot da povečuje pritisk v trebušni votlini, kar ženska običajno zazna kot bolečino v ledvenem delu hrbta, ker se te mišice so glavne mišice, ki se dvigajo napetost, zato da se dviga pritisk v trebušni votlini in da se s tem iztisne material tekočine ven iz ženske in seveda to potem povzroča še dodatno rast pritiska v trebušni votlini in s tem vodi v neučinkovito menstruacijo. In ker je menstruacija neučinkovita, se del energije, ki je potrebna za menstruacijo, kot tako spremeni v bolečino. Predvsem zaradi tega, ker telo poskuša na ta način dopovedati, opozoriti in dokazati, če temu rečemo tako, da nekaj ni v redu in da je potrebno spremeniti dogajanje kot tako in odnose. Predvsem boleče menstruacije pomenijo, da je žensko vedenje pri taki ženski ni primarno, ampak je sekundarno, da živi prehitro in pod prevelikim stresom, preveliko obremenitvijo in zaradi tega ji gori opozorilna lučka v obliki boleče menstruacije in jo opominja vsakih mesec dni, da mora ta odnos spremeniti, če želi funkcionirati bolj normalno. In zdaj, tukaj vaje za sproščanje trebuha, ki ste jih verjetno iz knjige izvajali, seveda pomagajo,
in delno zmanjšajo kronično napetost v trupu, zaradi tega, ker imajo funkcijo zmanjševanja napetosti oziroma sproščanja mišic, in bolj ko sprostite mišice, manjšajo napetost v trebušni votlini. Samo to je prehodno. Potem seveda, ker se ne spremenijo odnosi, ker se ne spremeni odnos ženske do pritiskov, do bremen, do stresa, do časa, do zahtev, ki jih ima okolje do nje ali pa ona do sebe. Seveda je to začasna rešitev, ki pomaga, ne odpravi pa problema generalno ali pa za dlje časa ali pa trajno, ker zato je treba pa v bistvu potem iti v AIQ metodo in postopoma spremeniti funkcijo, povečati funkcijo ženskega vpliva, ženskega vedenja, pa zmanjšati moško in s tem v bistvu zmanjšati povprečen tlak v trebušni votlini, in zmanjšanje tlaka v trebušni votlini pa seveda potem vodi v normalizacijo delovanja vseh ženskih funkcij, tudi s tem menstruacije. Pa je pa še drugo vprašanje, ki je povezano s prvim: kaj je treba urediti, da se pri drugi nosečnosti izognem groznim jutranjim slabostim? V bistvu je vzrok enak, kot sem zdaj razlagal pri menstruaciji. Dejansko je jutranja slabost namenjena temu, da se zaveste, da v trebušni votlini ni dovolj prostora za zarodek, ki seveda bo potem še rastel v naslednjih mesecih nosečnosti, in za tak pritisk, kot je v trebušni votlini, ker če imate povišen pritisk, pa noter date še neko novo stvar, ki jemlje prostor in zahteva prostor za sebe, kot je primer za zarodek, se seveda tlak še dodatno poviša in potem je treba ukrepati. In zdaj, ko je ženski slabo, ta slabost jo dela manj močno oziroma jo pelje v nemoč, hkrati pobira potencialno energijo ter jo utruje in zaradi tega se zmanjša napetost v trebušni votlini, ovira tudi njeno prehrano in spremeni njen način življenja. Se pravi, ta slabost jo dejansko prisili, da zmanjša pritiske, obremenitve, količino odločitev, količino odgovornosti, ki jo ima v svojem življenju, zaradi tega, ker enostavno je telo odvzame moč in more v bistvu iti v zmanjšano obremenitev, ter s tem v bistvu prepreči, da bi otroka bilo potrebno odstraniti iz trebušne votline v obliki spontannega splava. Se pravi, kaj urediti je, da je potrebno spremeniti odnose, spremeniti okolje in razbremeniti sebe, žensko, opravil, stvari, odločitev, odnosov, za katere potrebuje povišan notranji tlak. In običajno to pomeni, vsaj iz prakse, ko delam z pari s takimi težavami, pomeni, da je potrebno na novo definirati, kakšna je moška vloga para, kako vlogo ima moški, kako vlogo mora imeti ženska, in v bistvu potem on sprejme in nase prenese moško vedenje, moške vplive, tam, kjer je potrebno uporabljati tretji Newtonov zakon, tam, kjer je potrebno iti v nered, iti v neznano, iti v nove stvari, biti sunkovit, hiter, odločen, natančen. Ženska pa potem, ker moški se premakne na moško stran vedenja, se potem lahko ženska iz moške strani vedenja premakne na žensko in v bistvu sprejme, da spremeni odnos do sebe in do časa in s tem zmanjša povprečen notranji tonus v trebuhu, in potem seveda je v trebušni votlini veliko več prostora in potem ni potrebe za te obrambne ukrepe, kot je jutranja slabost. O tem bom v bistvu učil na naslednjem programu, ki bo marca za starše
z otroki s kroničnimi težavami ali pa da preprečite, da bi imeli take otroke. Pa še tretje vprašanje. Zanima me, ali se da z vašo metodo ozdraviti oziroma oblažiti bolečine v hrbtenici. V križu imam spinalno stenozo in v zgornjem delu spondilozo torakalne hrbtenice. Je hrbtenica pomaknjena v stran. Eno od glavnih področij AEQ metode je urejevanje bolečin v hrbtenici, še posebej v ledvenem delu hrbta, ker je tam pač tega največ, to je daleč najbolj pogosta kronično stanje, kronična bolečina. Pri takšnih bolečinah v hrbtenici se v 80 ali pa celo prej v 90% primerov vedno najde, da ima oseba, ki ima kronične težave v hrbtenici, še posebej v ledvenem delu hrbta, pri vas pa, ki imate tudi v zgornjem prsnem delu hrbtenice ta problem, je to sigurno to, in to je, da je zelo močna kronična zakrčenost v trebušni mišici oziroma trebušna mišica, ki povezuje sprednji spodnji del prsnega koša pa zgornji rob medenice. In ker ima ta mišica kronično povišan tonus, seveda stiska skupaj in vleče sprednji del prsnega koša proti sramni kosti, sramno kost pa vleče gor proti pleksusu oziroma trebuhu, kar osebo rine naprej in jo potiska v držo poraza, rdeče luči ali pa startle odziva, se pravi strah, obup in žalost. In seveda v takem primeru se oseba težko normalno funkcionira in potem more dvigniti napetost zadnjih hrbtnih mišic, se pravi rektorjev, da se kljub temu, da ima trebuh toliko napet, da bi mogla biti sključena, drži pokonci in ustvarja iluzijo, da je ni strah, da zmore, da lahko, da obvlada. Kar pa seveda pomeni, da pride do tega, da ima in na sprednjem delu med prsnim košem in medenico in na zadnjem delu med prsnim košem in medenico kronično, konkretno povišan tonus, kar pomeni, da medenico in prsni koš vleče skupaj sama sebi in seveda med medenico in prsnim košem ima pa hrbtenico, ki jo dejansko, če si predstavljate, ker hrbtenica je narejena iz vretenci, ni recimo kost, kot je stegnenica, pride potem do tega, da se tlak v sami hrbtenici poviša, ker je v bistvu kronično stiskate skupaj in zaradi tega, ker so te mišice kronično zakrčene, ne pride do začasne, delne ali pa dinamične sprostitve, ki bi prišla takrat, ko gre oseba v parasimpatično stanje in se tonus mišic tako trebuha kot hrbta sprosti in se prsni koš odmakne stran od medenice in lahko hrbtenica dejansko zadiha. In ker tega ni, se pravi, ker je ta pritisk kroničen, stalen in dolgotrajen, pride do spremenjene funkcije trebušne votline. In seveda spremenjena funkcija pa za sabo potegne potrebo, pritisk na to, da se spremeni tudi struktura, in sprememba strukture v tem primeru potem pride v spremembi strukture hrbtenice, se pravi pride do obrabe medvrtenčnih diskov, do povišanega tlaka znotraj hrbtenice, do hernij, do protruzij, se pravi, da se zamakne vse skupaj. Zdaj, če se zamakne, pomeni, da so še mišice na eni strani trupa bolj napete kot na drugi in potem nas vleče na eno stran ali pa na drugo stran, kar pomeni, da potem da ni simetrije in da ni dinamične spremembe dolžine trupa. Recimo, ko hodimo, bi se mogla ena stran trupa podaljšati, druga skrajšati in obratno. In zdaj, če je razmerje med krajšanjem pa daljšanjem oziroma sproščanjem mišic primerno,
Potem seveda je tudi hrbtenica v povprečju naravnost in ne pride do premaknenosti v stran. Glavni problem je pa ta, da se zaradi tega, ker je trup preveč tok, preveč trd, sploh pri stenozi, spinalni stenozi se vedno vidi, da oseba, ki ima spinalno stenozo in pride na učenje AIQ metode, se vidi vedno isto, in to je, da pri vdihu ne razširi spodnji del prsnega koša, pri izdihu ne stisne spodnji del prsnega koša. Če hočete to bolj razumeti, si poglejte, preberite več na spletni strani o AIQ dihanju ali pa si preberite par liveov nazaj, sem govoril o spalni apneji pa smrčanju, kjer sem bolj podrobno razlagal dinamiko spreminjanja trebušne votline, da lahko spremenimo prsno votlino. In zdaj, ker se zaradi preveč napetega trebuha, preveč napetega ledvenega dela hrbta, trebušna votlina ne preoblikuje, ker je ujeta v kronično zakrčenost in oseba je zaradi strahu, besa in ostalih potlačenih čustev trda in se trup ne premika, ne tako spiralno pri gibanju, ne levo, desno, ne naprej, nazaj, pride do tega, da se trebušna prepona ne more spuščati dol v trebušno votlino proti medenici, in ker trebušna prepona ne gre dol, ne morejo iti rebra na ven. In če ne grejo rebra v tem spodnjem delu na ven, potem ne pride do podaljšanja hrbtenice. Ker imamo pa v človeškem telesu zelo premišljen sistem tako imenovanega rečemo bucket handle, se pravi kot tista ročka za vedro prijemati, ki je narejena tako, da ker imate rebra v spodnjem delu prsnega koša spojena na torakalni del hrbtenice tako na tak način, da ko vi globoko dihnete in se prsten koš v spodnjem delu razširi, se razširijo vretenca v torakalnem delu. Ko izdihnete in grejo rebra, zaradi tega, ker je trebušna prepona gor, grejo rebra bolj noter, se pa vretenca v prstnem delu hrbtenice nazaj dol spustijo. In zdaj, če imate dovolj nizko ali pa če nimate kroničnih zakrčenosti mišic med medenico in prsnim košem, je to gibanje reber na ven pri vdihu pa na noter pri izdihu dovolj, da se vam hrbtenica podaljša za centimeter do 2. Pri vdihu se podaljša, pri izdihu se skrajša in to lahko rečemo tem pumpanje, ki ga dihanje povzroča, premika tekočino po hrbteničnem kanalu in v bistvu skrbi za to, da se v hrbteničnem kanalu ne pojavlja povišan tlak, kar seveda pa preprečuje spinalno stenozo. In druga stvar je pa tudi ta, da če imate v trebušni votlini povišan pritisk, potem ne morete imeti v hrbteničnem kanalu, ki je del trebušne votline, pa nižji pritisk, ker je ta kanal pač del celotnega pritiska in ne more ostati drugačen od preostanka. Tako da pri ljudeh, ki imajo take probleme, je pristop na nek način podoben kot pri bolečih menstruacijah, ker je identičen vzrok, tako da tukaj se potem urejuje tako, da se skozi zmanjševanje senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujenosti in postopnim dvigom čustvene zrelosti oseba začne veliko bolj jasno zavedati, kje v življenju je pod nepotrebnimi pritiski in kje v življenju deluje v distresu, kar pomeni, da je v kroničnem stresu, iz katerega ne najde poti in ne more urediti tisto, kar jo dela nemočno. In skozi učenje AIQ-ja se potem lahko vedno bolj zaveda teh stvari, vedno bolj čuti to in potem lahko vedno bolj zaradi manj strahu, kar ji omogoča višje razumevanje, kaj se dogaja, in manjša nezmožnost primerne reakcije, ker višja čustvena zrelost vam omogoča
tudi to, da imate, da bolj jasno in pravilno uporabljate čustva za urejevanje okoliščin, okolja in razmer, da vam začne povprečen pritisk v trebušni votlini počasi upadati in s tem odpravite glavni vzrok za take težave v hrbtenici in križu, kot jih navajate. In to se pri AIQ-ju zelo uspešno lahko izvede, s tem, da pri takih stvareh, kot je to, je treba računati, da to traja leto do leto pa pol, 2, odvisno v kakem okolju živite in koliko je okolje, v katerem ste, pripravljeno spremeniti svoj odnos do vas po tistem, ko vi spreminjate svoj odnos do sebe in do okolja. Ker v enih okoljih gre to lažje, v drugih težje, v enih okoljih pa sploh ne gre in potem ljudje enostavno ne morejo spremeniti tega ali morajo pa zamenjati okolje. Tako da, toliko za danes. Se vidimo spet čez teden dni. Upam, da so vam odgovori v pomoč in da vam lajšajo razumevanje, kaj bi lahko bil možen razlog in kako bi si lahko pomagali pri urejanju, zmanjševanju in mogoče odpravi kroničnih stanj. Tako da, hvala lepa in lep pozdrav.